Ste ga videli tega, le, ha? Jaz mislim, da Jasna ni slišala tele grožnje, da bo dobila enega mastnega poljubčka. Boljš da ne, ker zdaj ima ob sebi ena, dva ugledna gosta. Jasko, izvoli. Hvala lepa, ob meni stojita Helena Blagne in Nace Junkar. No, hvala lepa. Če tale večer mineva v zanimivih glasbenih sodelovanjih, smo rekli, brez tega dueta pa enostavno ne sme miniti. Se strinjate? In ker danes govorimo o poljubih, o obletnicah, me Helena zanima, se vi še spomnite svojega prvega poljuba? O, seveda se spomnim. A da se? Ja. Kje je bilo, kdaj vse želimo vedeti? Ja, bilo je na Koroški Beli, to je zraven Jesenic. Kdaj ne povem? Dobro. Dokaj zgodaj. Seveda se ga spomnim, prvi poljub. Lepi spomini so to, seveda, ker je to tako nedolžno in lepi spomini. Nace, se vi spomnite? Seveda. Spomnim se svojega prvega poljuba. Bilo je v 8. razredu osnovne šole. Bila je neka deklica, v osnovni šoli v Polju smo imeli tako, da je pred razredom bila zelo temna garderoba in tisti temni garderobi sva se z neko deklico lepo in dolgo poljubljala in preizkušala, kaj je to francoski poljub. Sva ga... Nace je zelo izčrpan. No. Moram pa povedati pa še en izredno... Izredno prisrčen poljub. Nekoč, ko sva s Heleno zmagala na enem festivalu, sem jaz iz podzavesti, iz prijateljstva do Helene in iz vzhičenja ji dal poljub na ustnice. Ja, kako lepo. Ampak to je bil vsekakor prijateljski poljub. Tudi tak namreč obstaja. In zdaj le bomo slišali tisto vajno. Vsi skupaj bomo peli. Tukaj sta Helena Blagne in Nace Junkar in Prijatelja zavedno. Mi se vsako govori sam.
Agne, hvala lepa Nacetu, Junkarju, vsi smo lepo zapeli pesem, ki zares sodi v ta večer. Tako, in če bi midva znala peta, ne, jasno, da bi točno to midva zapela. Tako, in tudi sva zapela, vendar ja, niste slišali. Manj sva, ja.